jasno, no, uspešno, razvijajoče. Glede na sestavo, pričakujem zelo korektno sodelovanje, aktivno sodelovanje, delovno sodelovanje, moč argumentov in tako dalje. Ne, korenitejših sprememb ne načrtujem v tem trenutku, čeprav poznam vso občinsko upravo, vse delavce po imenih, vem, kaj delajo. Bo prišlo do nekih manjših sprememb, postopno, ampak nič korenitega, tako da so lahko vsi brez skrbi. Že kar zjutraj je sestanek v zdravstvenem domu, župani sosednjih občin, z vodji oddelka družbenih dejavnosti in z vodstvom zdravstvenega doma. To je prvi, potem ob 10. pa predaja funkcije. Pa verjetno še bo kaj, ker se še jutri v šoli, še bo v šoli kaj, tako da ne bo dal čas. Vodenje šole, jutri se sestane svet osnovne šole Šmarje, ki bo sprejel moj nastop in imenoval vršilko dužnosti in tudi že bo oblikoval razpis za ravnatelja, ravnateljico osnovne šole Šmarje za obdobje 5 let. Predvidevamo, da bo to vršilka dužnosti kolegica gospa Greta Stiplovšek-Pajk, dosedanje moja pomočnica. Ne, najmanj je postopek imenovanja ravnatelja 3 mesecev in ona bo imenovana do zaključka razpisa in imenovanja ravnatelja, ki pa traja tam nekje od 3 mesecev do pol leta.